Tako, lestvica se je odvrtela, skupina Skater se je predstavila in ponudila tri glasbene izzive za nocoj. Seveda samo ena skladba bo zmagovalna skladba, zato je vse odvisno od vas. Glasujte, morda prav vi dobite 4000 evrov. No, danes je petek, kar pomeni zadnji dan mojega, kako bomo rekli, delovanja pod novim urednikom, začasnim urednikom. Preden se začne zadnja oddaja, že lahko rečem, da je bil zagotovo zelo, zelo zanimiv izbor gostov, ki jih je ponujal Zmago Jelinčič Plemeniti, seveda tudi način, kako so jih zasliševala skupaj, tako da mogoče Zmago, ne, še kdaj kakšna, kakšen izziv, morda kakšna naloga, da ti izbiraš goste oziroma da ti skrbiš za vse skupaj. Zmago Jelinčič Plemeniti, dobro večer. Zmago, to je bila zdaj direktna ponudba, ne? Zdaj me zanima, kako sem, se boš slišal, odzval. Izvoli, prosim, Zmago. Ja, a se začneva takoj za honorar menta ali bo honorar Čaki, pol obdelala kasneje? Čakaj, se veš, kako je zdarjam pri Slovencih. To vsi na skrivaj počnejo, da pol lahko govorijo, koliko so veliki. Ne? Ja, pa koliko zastojno vse delajo. Ne? No, ali pa to, ja, ali pa drugo, klasika, ja, obe skrajnosti. Ja, ja. Zmago, zdaj le se bova lotila, potem verjetno veliko časa ne bo na koncu, ker bo panika s flip-outom, da te že vprašam. Cel teden, naporen deloven teden je bil to za tebe. Kar, ja. Kljub temu, ne, da si samo zvečer delal, včasih ste na očeh javnosti samo takrat, ko sedite in ste v neposrednem televizijskem prenosu. Tako je, res. Pa pravi, da na hitro zaslužite denar. Kako je bilo, kakšen je bil občutek te štiri večere za enkrat? Jaz mislim krasno. Jaz sem se odlično imel, odlično sem se zabaval. Izbor gostov mislim, da je bil odličen, ta prav. To lahko jaz povem. Moram tudi reči, da je tvoje, to support meni je bil super, tako da... Sva se ujela, ne? Krasno, mislim, super, super, ne more biti boljše. Zmago, moram te vprašati, danes je bil dan D. Ja, za Hrvaško, ja, ja, ja. In sicer premijer je poklical tako koalicijske stranke ob 10 in potem še ob 12. Jaz mislim, da on gleda to oddajo, pa da ti je pustil del spad, zaradi tega, da ste šele ob 12. koalicija prišli. No, takole je, ob 12. smo se tako zbrali vsi skupaj, ne, in premijer je povedal, kako in kaj, kakšne so bile variante, kaj se je naredil do zdaj, kaj se namerava še narediti. Jaz sem seveda takrat tudi povedal svojo zadevo, kako Slovenska nacionalna stranka gleda na vse skupaj. Povedal sem, da bo, da je treba Hrvate bolj stisniti, da smo premedli, da je država ni naredila nič, da bi jih potisnila v kot. Konc koncev smo mi v Evropski uniji, oni so bazune, pa Evropa nas klofta, Hrvate pa vleče noter. Sicer ni čudno, podkupljenih je cela vrsta evropskih diplomatov, tako da ni čudnega. No in kaj sem še napovedal, kar je pa zelo pomembno, je to, da sem napovedal, da Slovenska nacionalna stranka bo sprožila referendum o vstopu Hrvaške v Evropsko unijo in sicer bomo postavili vprašanje, ali sme Hrvaška samostojno vstopiti v Evropsko unijo. Namreč mi zastopamo mnenje, da morajo v EU vstopiti vse države Zahodnega Balkana naenkrat. To se pravi, poleg Hrvaške, skupaj z njo še Bosna in Hercegovina, Srbija, Črna Gora, Makedonija, zraven pa še tudi Albanija. Gre za to, da je to edina varianta, da se umiri Balkanski kotel, drugače bo eksplodiral. Če bojo šli Hrvatje sami, nikoli ne bodo opustili nobenemu drugemu, da pride noter. In pa, če pogledamo roko na srce, Hrvaška ni nič bolj organizirana ali pa urejena od Srbije, od Bosne in Hercegovine, od Črne Gore. Nivo je približno enak, razen, da je na Hrvaškem ena dolga obala, ki zaenkrat še ni določena, pravzaprav čigava je, in da lahko na tej obali šenkujejo določenim evropskim diplomatom to in ono in tretje, zato da lobirajo za njih. No, Zmago, kakšni so napovedi oziroma verjetno razmišljanje ni kar tako o referendumskem vprašanju, ali je obstoja možnost, ste preverjali na terenu, da tak referendum ne uspe? Jaz od naših državljanov je odvisno, kako bojo reagirali. Če so to državljani, ki jim je mar Republike Slovenije, ki jim je mar miru na tem delu sveta, potem bodo na tem referendumu glasovali in obkrožili besedico ne. Ali ne, Hrvaška ni zrela, da samostojno vstopi v Evropsko unijo, naj damo priliko vsem ostalim državam. Skupaj in naj skupaj vstopi. Skratka, na referendumsko vprašanje bo treba odgovoriti z ne. To bo pravilno.
kdaj to se postopki ne bodo začeli zdaj? Bomo videli, treba je počakati, kako se bojo zadeve vrtele. Nas ne obvezuje noben sporazum, tako da lahko to izpeljamo tudi v času predsedovanja Evropske unije. Konec koncev, zakaj pa ne bi Slovenci dali Evropi ene klofute? Klofuto jim daje Poljska, klofuto jim daje Estonija, vsi jim daje klofute in Evropa se pred njimi plazi. Nas pa brca, kot da smo petorazredna država. Ampak lahko bi kdo rekel, da to ni državotvorno. To je državotvorno. V teh šestih mesecih predsedovanja. Ravno to je državotvorno, ker mi rešujemo mir na celotnem Balkanu s to svojo pobudo. Drugače, vkolikor bo Hrvaška sama vstopila, da jo bo povabili v Evropsko unijo, bo počlo najprej na Kosovem, potem bo počlo v Bosni in Hercegovini, Sanđak se bo dvignil, potem se bo pa začelo podirati. Makedonija je zelo, zelo takole nevarno področje. Skratka, če se to ne bo zgodil, potem lahko pričakuje Slovenija v naslednjih 3-4 letih po vstopu Hrvaške same v Evropsko unijo lahko pričakuje 300 do 400 tisoč beguncev. Dobro. Zmago, pripričan sem, da če bi obstojal šesti dan tvojega urednikovanja in če bi povabil samega sebe, da bi bilo to enako zanimivo in enako gledano, če ne še bolj, kot kakšen od drugih gostov, ki jih včasih marsikdo kdo gosti, tebe pa se nekako izogibajo in bojijo, ampak si se izkazal ta teden odlično. Ja, ne dovolijo, da bi bil preveč v medijih. Bojijo se resnice, bojijo se tistega, da nekomu v obraz poveš, kar misliš in kar mu gre. Dobro. Zmago, peti gost pa že čaka tukaj ja. V studiju. Kako ga bova predstavila oziroma o čem bomo govorili na soj? Govorili bomo o eni temi, ki jo v Sloveniji premalo obdelujemo. To je zgodovina slovenskega naroda. To je žitje in življenje slovenskega rodu. Od tistih začetnih časov, od Venetov pa do tukaj bomo razpravljali bomo o tem, da nismo prišli v 16. stoletju iz enih ruskih močvirij, ampak da smo tukaj avtohtoni, domači in mislim, da je to najbolj kompetenten človek, ki prvič ve o teh zadevah ogromno, tako približno za ene pet profesorjev na slovenski telefilozofski fakulteti, ki učijo zgodovino. Poleg tega se upa povedati, je velik patriot in pa ni ga strah to povedati na glas. Pozdravljiva koga? Gospoda Andreja Lenarčiča. Gospod Andrej Lenarčič, dobrodošli. Zdaj smo nekaj, smo že slišali, ne? Dobro pozdrav. Večer želim, dobrodošli. Živjo, jo lepo zdrav. Patriot, odličen zgodovinar, človek, ki mu ni strah povedati stvari na glas oziroma se ne boji. To je dober uvod, ne? Se strinjate? Vsekakor. Zdaj bova pa poskušal. Predvsem pa zahteven, ne? Ja, je ja, to odgovoren. Pač opravičeta, ne? Ja. Zdaj bo Zmago poskušal iz vas izbezati čim več, jaz bom pa aktivno sodeloval. Ja, ker me tudi ja. Mene ogromno stvari zanima za to namreč. No, sej, Andrej, med vas sva debatirala ogromno o teh zadevah. On je tudi napisal predvsej takih krajših in daljših sestavkov in knjig o teh zadevah. In smiselno bi bilo, danes vsi govorijo, kakor Slovenci smo bili narod hlapcev in kmetov, to nikakor ni res, ne. In dej, prosim te, pojasnim malo o tem, kako je z državnostjo in državotvornostjo slovenskega rodu v primerjavi s Habsburžani, ki pravzaprav se vedno hvalijo, da so oni tisti, ki so ustvarili mogočno cesarsko kraljevo monarhijo, Slovenci smo bili pa samo eni taki sporadični gospodje. Ja, to je... Prav gotov zelo lepa pravljica, ne? Ki so jo pač stoletja dolgo zidali, ne? In tega se ne da spremeniti, ker to je v dobesedno v meso in kri Slovencev se zalezlo. Zabeljeno je seveda še s tistim, da se vsakršna zgodovinska debata začenja po naselitvi, ne? Kar je dobesedno schizofreno. Ne? Poskušati samo nekje na Poljskem začeti s kakšno naselitvijo, pa si jo pravil, a ne, da ne govorimo o kakšnih drugih okoljih. Predvsem pa je pomembno, da se ve, da je zgodovina bila vedno v službi. Vedno. Tistega, ki jo je plačal. Vse, kar se je pisalo, je bilo nečemu namenjeno. Pa ne bo debelo galiko, Cezar se je tam važil in pisaril o 10.000 ladjah, ne, verjetno imel kakšen uljanik, ne, ali pa 3. maj, ne, da je lahko naredil to kladje, ne,
Ljudje, ki je šlo verjetno tudi za čovnek, če je sploh kaj bilo. Da ne govorimo o konverzijo, da znamenita pokristjanjevanje Slovencev, oziroma Bavarcev in Karnatancev, ki je bila čisto enostavno političen pamflet, da so se Bavarci pred Rimom postavili kot tisti, ki so pridobili to deželo, Karnatanijo, za Rim. Vsi strokovnjaki razlagajo ta spis, kot da so poganski prišleki, Slovani, niti slovenskega imena ne zaslužijo, da so bili pokristjanjeni od Bavarcev. Pričemer je to nekaj takega, kot če neki Miklošič pravi, da smo besedo advokat dobili iz nemščine. Ne? To on piše v svojem etimološkem slovarju. Ne? Rimljani, latinci so pa tukaj. Ne? Torej, mi smo v sosedne sobe slišali advokatus, ne? Ampak to smo vzeli iz Nemcev. Tam, čez visoke ture. Ne? Smo imeli dobre radio zveze takrat, v 5. 6. stoletju. No? Takrat smo mi gotovo bili že kristjani. Ne? Čist gotovo. Smo pa bili žal, a ne, za Rim. Takrat je bilo do Milana Bizanc. Nismo bili pod jurisdikcijo Vatikana, papeža. Ne? Ampak je bil Konstantinopel naš veliko center. Ja. Seveda, Bavarci, Nemci, Germani, ki so takrat prišli na območje Rimskega imperija, ker je red propadel, ta disciplina obramba je propadla, so čez Ren udarili dol iz svojih host, Teutoni, so pa najdli svojo nišo, da so se prikupili papežu, poglej, zrihtali ti bomo celo Karnatanijo, da jo bomo vzeli Konstantinoplo in tako so pokristjanili to rajo. Veri, prekrstili so jo, ne? Iz, danes bi rekli pravoslavce, samo tako tega še ni bilo, samo pač iz pod jurisdikcije Konstantinopla so nas organizirali pod Rim, a ne? To je bilo ta, in ta spis, a ne, je to razlagal na debelo, dolgo in široko, veliko resnic je not napisal, seveda, se ni mogel si zamišljevati, da smo tam po slovensko ustoličevali vladarje in tako dalje, ne? Da ne govorim potem o avstrijski kroniki, ki jo je Rudolf Habsburški ustanovitelj, ki je naredil univerzo na Dunaju, ki je spisal te slavilne spise, si je dal napisati, ne, da jim to je bila potem temeljni učbenik za, na tej univerzi, ne, o veličastnih dogodkih, kjer spet niso mogli mimo Karnatancev in slovenščine, ne, ne, in tako dalje. Ne. No, ampak žal je to danes tele naša zgodovina, zgodovinska veda, predvsem na filozofski fakulteti, to nekako kar negira. Ne. Nočejo spregledati, da Slovenci nismo v 6. stoletju prijadrali iz nekih zakarpatskih močvirij, konec koncev, če bi že šli tamle čez, bi morali pripravljati in Donavo in Dravo, in ni pa niti enega čovna, ki bi ga skopali tam, niti enega utopljenca in ena zagrebška zgodovinarka Klajčeva, ko so jo vprašali, je kako so šli pa tam čez vode, rekla, veste, trstiko so narezali, pa so pod vodo hodili pa dihali. Ne? To se vidi, da je baba totalno utrgana, ampak naši slovenski zgodovinari plosk, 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 zakaj? Ker drugače se jim zruši vse. Diplome jim padejo, doktorati jim padejo, magisterije jim padejo, ker so lahko zgrajeni na napačnih temeljih. No, zgrajeno na napačnih temeljih, pa vendarle, kako lahko to preživi z neko zgodovinsko distanco? Popolnoma v drugo smer, ne? Če gre razmišljati na ta način. Dejstvo je, da je zgodovina v službi, kot sem začel. Ne? To se pravi, vse to je v službi nečesa. Ne? Jasno je, da tisti, ki najbolj ve, kako je res, kakšna je resnična zgodba, da najbolj ustrajno poskuša te bistvene stvari zakriti in poudarja nekaj, kar se najbolj s tem tepe. Recimo naša zgodovinarska šola, ne, na naši univerzi je enkratna. Ne. Oni ne vedo samo to, da smo se priselili. Ne. Oni vedo tudi, ne, en zelo ugleden zgodovinar, profesor, da smo pridrli v krdelih. To celo ve. Ve, da smo bili živali. Ne? Ne? Ja, tako in to napiše v predgovoru zelo ugledne publikacije, zelo razkošne spomeniki slovenstva. V uvodu piše, pridrli smo
v kar delih, kar je duševno. Ja, to je točno tako. To je spada na neko kliniko, ne? Taka, Zmago, taka izjava. Zmago, te probi, poskušaj najti teorijo oziroma teorijo zarote, če rečem temu tako. Komu je v določenih segmentih to najbolj koristilo? Takrat vsi smo enaki. Zagotovo v prvi vrsti to tezo je spravila na svetlo zelo intenzivno berlinska zgodovinska šola. Namreč Nemci so potrebovali tako imenovani Lebensraum, življenjski prostor in edini način, da so utemeljili, so naredili tako, Slovenci so se preklatili noter, mi smo bili pa že tukaj. To se pravi, so Slovenci tisti, ki so na naše dvorišče prišli in zato jih imamo mi pravico izgnati. Bilo je pa ravno obratno. Mi smo bili tukaj ves čas, avtohtona nacija, avtohton narod, seveda smo se mešali gor dol, jasno, ampak potem so pa Nemci noter udarili. Konec koncev slovenski jezik je izredno bogat in ena od teh bogatosti je tudi ime Nemec. Zakaj? Niso poznali našega jezika, niso vedeli, niso razumeli, zato smo mi rekli Nemci. Tudi Čehi jim tudi pravijo Nemci. Iz istega razloga. No? In seveda, kaj je bilo potem? Mi smo imeli Avstro-Ogrska, je seveda konec koncev bila pod nemško nadvlado. Treba je vedeti, da Avstrijci niso narod, ker značilnost naroda je jezik. Avstrijci govorijo nemščino in so en konglomerat vsega mogočega. Slovanov, Germanov, Turkov, ne vem česa še vsega. In niso narod, niso nacija. Oni se sicer delajo, da so nacija, ampak to so dokazali tudi Nemci takoj po prvi vojni, ki so ustanovili Deutsch Österreich in po Anschlussu leta 1939, ki je cela Avstrija ploskala, ki je Hitler prišel. No in seveda, to jim je pasal. Oni so usiljevali to tezo, seveda so slovenski zgodovinari to tezo zagrabili, ker so se zmeri klanjali gospodarjev. In naši zgodovinari so dotal se klanjali gospodarjev in vozili naprej. Potem je vzel to zadevo Beograd, ki je hotel Slovencem izničiti vso zgodovino. Mi nismo smeli imeti niti plemstva, niti kraljev, niti cesarjev, niti svetnikov. Rimokatoliška cerkev je zelo pomagala pri temu raznarodovanju. In seveda je prišlo do tega, kar je danes. Konec koncev pa mi smo imeli, mi imamo svetega Modesta, imamo sveto Hemo že iz daljnih stoletij. Arnulf Koroški, slovenski vojskovodja, se je okronal za cesarja v 9. stoletju, v 9., ne v 19. stoletju, v Rimu, ki ga je zavzel. In ko je umrl, je cela Evropa praznovala, tako so se ga bali, enega našega. O tem se v teh naših zgodovinskih knjigah ne učimo. Ampak, a ni modrost ali pa uspeh ali pa priznanje, da ti uspe odkriti, dokazati določene stvari, ki kontrirajo pravzaprav nečemu, kar je veljalo toliko in toliko časa. Zakaj ni neke energije ali pa... Spet smo pri zgodovinski metodi, a ne, in pri fenomenu stroke. Ne? Okay. Torej, zgodovina ima večino informacij in podatkov zbranih. Ne. To je vse uskladiščeno in lepo v arhivih. Gre za interpretacijo. Ne. In recimo, kako in za selektivno jemanje papirčka. Prikrivanje. Vzameš tisto, kar ti paš. Tako. Recimo, in kako poveš, naprimer. Na primeru bližinskih spomenikov se krasno vidi. No, vsi naši učenci vedo za bližinske spomenike in so kar ponosni. To je najstarejše slovensko, tukaj smo kar nekrat Slovenci, besedilo, tekst. Ampak te barabe ne povedo, da je to najstarejše besedilo v Evropi, sploh v živem jeziku, ker ni česar ni v angleščini, prej, ni česar v nemščini, ni česar v francoščini, ker z enciklopedisti se pojavila, Šekspira ne zna danes nihče v originalu prebrati, nemških stvari ni v tistem času, ko smo imeli mi zapisano slovensko besedilo. Latinsko se je govorilo, pa grško so znali, ne. Ampak je grozljiv, Zmago, jaz ne vem, ali jaz ne vedem. Še ena zadeva, apropo brižinskih spomenikov, tudi to, ne, ko se govori, da je to najstarejši poznani slovenski tekst, je neumnost. Račisova ara, ki je v Čedatskem muzeju, je 250 let starejša in tam gor piše, Račis je šel Boga služiti v slovenskem jeziku. Tega naši zgodovinari ne priznajo. In ko sem jaz opozoril Školča, ki je bil minister, da Staljani z dleti
klešejo dol ta slovenski napis, njemu je bilo vseeno v bistvu in tistim gospodom na ministrstvu za kulturo. Hvala Bogu, imamo stare knjige, v starih knjigah je tole zabeleženo in imamo dokaz, še en dokaz, o katerem zgodovina slovenska ne govori. Tako kot ne govori, da je prvo tiskano hrvaško oziroma srbsko knjigo izdal Primož Trubar. Primož Trubar je dal prevest svojo knjigo, ki je pri nas išla 12 let prej, je dal prevest in jo je natisnil v srbskem jeziku, v cirilici in v latinici. Takrat hrvaškega jezika ni bilo. Hrvaški jezik je umetna tvorba, kajti zgodovinari, pravi zgodovinari, rusko zgodovinopisje pa vzhodno, ki poznajo te zadeve, pravi, da so bile samo tri slovanska plemena, Bolgari, Srbi in pa Slovenci, Hrvati so pa v bistvu pokatoličeni Srbi, neč drugega. Ne, jaz bi tole si upal reči, ne, da ni treba niti tako nazaj v zgodovino iti, ne, ker del, ko je nekaj odmakneno, laže se lahko manipulira, ampak mi smo deležni manipulacij od danes, a ne. Naprimer, pred lansko leto je bila 50. obletnica Avstrijske državne pogodbe. Avstrijska država je pokleknila pred Hitlerjem in navdušeno pozdravila Anschluss, ko je 43. leta propadla Italija, se je pojavil vprašanje, kaj pa bo s temi državami, ki so bile v povezavi s Hitlerjem, z nacizmom, potem, ko zmagamo, ne, kako se bomo do njih vedeli. In so zaradi Italije in Avstrije, ki so vedeli, da bo nekoč osvobojena, ko bo konec vojne, so naredili konferenco v Moskvi, 43. leta oktobra. In tam je tretja točka te deklaracije moskovske, ki pravi, Avstrija bo obnovljena v svoji prejšnji državnosti in prejšnjih mejah predvojnih. Pod pogojem, da izkaže dejaven odpor proti nacizmu. In ob tej obletnici so dost podrobno to reč obdelovali, celo zgodovinar, njihov uradni, se piše Janeš, ne, to je zelo nemško, in je poudaril, njegov referat sem poslušal, nikjer v Avstriji ni bilo nobenega odpora, dejavnega, nobenega. Bilo je nekaj žrtev, ampak edini oboroženi odpor proti nacizmu na območju Avstrije so bili slovenski koroški partizani. Edini odpor. In to je rešilo Avstrijo. Zaradi slovenskega partizanskega odpora na Koroškem je Avstrija dobila državno pogodbo. In to je danes, ljudje pač grejo na Dunaj pa zgubljajo čas, namesto, da bi šli v vojni muzej. Tam blizu južne železnice postaje je. Veliko krasne razstave od srednjega veka do danes. Čudovita postavitev. Velika dvorana druge svetovne vojne. Sredi te dvorane je velika vitrina, sama slovenščina. Sredi Dunaja uradno slovenski jezik, slovenski partizani, koroški. Ampak jaz sebe nimam glih za neukega oziroma človeka, ki ne bere, ki ne posluša. A tudi s kanali držimo, da te informacije oziroma na ta način razmišljanje, koliko se je lani govorilo z Mago, sam povej, če govoriva samo iz političnega stališča o pogodbi, ne? Se mi zdi, da... Nekaj pa ne moram skočiti, se pravičujem, ker je zelo pomembno, da se navezuje na to. Ni bilo samo to, da bi kakšen Janeš tam, ki je govoril o tem, pa da bi se to Avstrijci tega zavedali, inkluzive takratni predsednik Šisel. Ne. Šisel je to tako resno gor vzel, da je poslal podpredsednico parlamenta na proslavo na Ljubelju. In podpredsednica Pramer, je takrat bila podpredsednica, je na Ljubelju povedala Slovenci, bodite ponosni na svoj partizanski boj na Koroškem, ker zaradi tega boja smo mi postali svobodna slovenska država. In tega noben naš novinar in noben koroški Slovenec tega ne se tega noče slišati. Ampak to je potrebno to, kar sem jaz sprašval, Zmago. Ja, to je to. Kako je to možno? Prvič, naši novinari so v večini zagamani.
FDV je fakulteta, kjer lahko padeš samo, kadar padeš po stopnicah, naučite ne ničesar, razen tistih starih socrealističnih usmeritev, ki so bile ves čas in še vedno trajajo. Treba je vedeti, da je FDV ustanovil Dolanc kot visoko politično šolo, se je preimenovala v FSPN in v FDV. Ampak razmišljanje in več ali manj kadri so ostali in iz tistega ne more biti kaj dobrega, ne more biti kaj patriotičnega in slovenskega. Zgodovina je pravzaprav enaka. Mislim, govorim o fakulteti tamle za zgodovino na filozofski fakulteti v Ljubljani. Sramotno je to, da tam ljudje, če mu rečeš, venecka teorija, groza, groza, ne sme zažgati, uničiti vse, ampak prodira vseeno. Namreč zavedati se je treba, da na italijanskih univerzah je predmet venetologija. Na ruskih univerzah, ravno tako, na poljskih, pri nas je to prepovedano, ker smo največji hlapci in največji riti. In te profesori bojo, dokler bojo živeli, bojo to trajbali. Ker treba je na naših fakultetah, razen izjem, je treba uničiti vsako svobodomiselno misel. Treba je učiti tisto, kar profesor reče, po možnosti se napifljati na pamet, ker če svojo glavo razmisliš, si odpikal. Zato pa je Slovenska Ljubljanska univerza padla tako deleč na tla, da je celo izven tistega števila 500 najbolj uglednih univerz na svetu šla nekam pod mejo. Za čudnega, ker pa prodajaš zgodbo o Venetih že nekaj časa in se trudiš, da pride v medijo, pa veljaš ti, ne? Jaz za čudnega, ampak zakaj? Zaradi tega, ker naši zgodovinari ne vedo, da imajo v Italiji v muzeju tako imenovane atestinske tablice iz 8. stoletja pred našim štetjem, kjer je napisana spregatev in sklanjatev v slovenskem jeziku. In se v slovenskem jeziku da prebrati in da razumeti. Dobro, odlična tema za nocoj, čeprav gre za poletni večer, sem prepričan, da vam bomo vrgli kakšno kost za glodanje. Vrnemo se takoj po oglasih, ne preklapljajte, ostanite z nami. Na koncu koncev smo le Veneti. Pošljite date na 3737 in morda prav vi dobite lepo nagrado. Pijača letošnjega paprika poletja je date. Čiko, on na stripu stoji, vsaka zdaj si le želi, da se mu ne zvrti. On ima poseben čar, ljubezni je vladar, to lahko je samo on, moj črni dimnikar. Nekatere trenutke je najlepše uživati skupaj. S televizijo, telefonom in hitrim internetom. Zato vam UPC Telemach v omrežjih UPC Telemach, Ljubljanski kabel in KRS Rotovž Triera zdaj nudi vse tri že od 22 evrov na mesec. UPC Telemach, televizija, internet, telefonija. Vzemite si čas za brezplačen klepet. Vsak dan po 19. ter vse vikende in praznike.
22. mednarodni literarni festival Vilenica pod geslom Kdo se boji resnice literature se bo odvijal od 5. do 9. septembra v Lipici, Lokvi, Ljubljani, Štanjelu, Hruševju, Kopru in Italijanski Gorici. Nastopilo bo več kot 60 uglednih avtorjev iz srednjeevropskih držav in od drugod po svetu. Ob osrednjem dogodku festivala, podelitvi literarne nagrade Vilenica, bo posebne pozornosti deležna književnost v irščini. Vabljeni vsi, ki imate radi kras pozno poleti, dobro glasbo in seveda literaturo. Jogurt Ego, 0,83 evra, ražniči 4,99 evra za kilogram. V akciji od 14. do 27. avgusta. Mercator, najbolj sveže, najboljše cene.